Renan, kjer se bo 3. maja, 2008, zgodil največji hip-hop event v srednji Evropi. A ja, ne, pardon. To je to. To je šport, ali? Pa da sem vozi ena metrolinija, ampak ne, mirja debila za to. In da je najful zebe. In v bistvu malo posod vse zaprto, da smo ne moš noter prit. Ampak ni ful važno. To je v glavnem to. Placa ful. Ful ogromna dvorana. Cirka 16 stavčnih ljudi. To je to. Zdaj posnem, sem zdaj še manj, ti že čaka vrsti. Tukaj je prvi bus. Spa, gledajte na Sensation. Spa, gledajte na Sensation White. Spa je rekel, da bo se nešma počakala. Kratko, to je to.